Lepo pozdravljeni, drage gledalke, spoštovani gledalci. 18. novembra bomo izvolili nove župane. Župane, za katere upamo, da bodo v 4 letih zastopali naše interese, nam prisluhnili in naredili občino po našem okusu, skratka, da se bomo v njej počutili dobro. Danes vam bomo predstavili v naslednjih minutah kandidata za župana Mestne občine Slovenj Gradec, Tilna Kluglerja. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Kandidirate s podporo 3 strank in 1 neodvisne liste, in sicer SD-ja, Desosa in SMC-ja, ter liste Povezujemo za Slovenj Gradec. Zakaj ste se odločili za kandidaturo in zakaj ste se odločili za podporo strank in liste? Ja, poglejte, ta odločitev o kandidaturi ni bila lahka. Res sem veliko obkrožil, veliko ljudi po terenu, se z njimi pogovarjal in nekako videl, no, da si pač na vrhu občine kot take želijo določenih sprememb, želijo si bolj razvojno naravnano občino. Pogovarjal sem se seveda tudi z različnimi političnimi opcijami, političnimi strankami in tako nekako skupaj smo videli, da pa je mogoče ta priložnost, da nekako skupaj gledamo v prihodnost, da sem mogoče tisti pravi kandidat, ki lahko gre v to tekmo za župana. Res je, podprle so me 3 politične stranke, to je Desos, SD in pa SMC in pa tudi moja neodvisna lista Povezujemo za Slovenj Gradec. To so 3 stranke, ki so na državnem nivoju v vladi. Se vam zdi to pomembno, da imate podporo prav teh strank? Absolutno. To mi daje samo dodatno moč, da me podpirajo, se pravi, te vladajoče stranke. Jaz mislim, no, da je vsekakor pomembno, da ima županski kandidat, čeprav neodvisen. Jaz moram povedati, da nikoli nisem bil član nobene politične stranke, sem neodvisen in me tudi za podpisi podprlo 404 občanke k tej kandidaturi, da ima ta neodvisen kandidat tudi podporo političnih strank. Vete, da je veliko lažje priti do kakšnih poglavitnih glavnih oseb, tako v Ljubljani kot na lokalnem nivoju, začeti ta konstruktivni dialog in jaz mislim, no, da glede na to, da imamo pa še vladajoče stranke, da bo pa še toliko lažje. Se pravi, gledate z vidika župana in možnosti potem na državni nivo kontaktov in tako, tudi morda urediti kakšne stvari. Tako, tako. Jaz upam, no, oziroma verjamem, da bomo s temi strankami res naredili tudi v občinskem svetu dober program, dobro vodili razvojno občino in da bodo pomagali predvsem na državnem nivoju, pa lahko rečem tudi pri lobiranju določenih projektov, da jih oplemenitimo v naše okolje. Ja, brez lobiranja ne gre. To tako vemo. Ja. Katera so tista področja, na katerem temelji vaš program, se pravi področja, katerim boste, če boste izvoljeni za župana, posvetili največ pozornosti? Poglejte, če kar začnem že z samo občinsko pravo, jaz mislim, da tu bo treba narediti kar velik prvi korak pri reorganizaciji le-te. Treba je postaviti nove oddelke, nove vodje oddelkov, ki jih sedaj ni. Sedaj vemo, da imamo dejansko en oddelek, ki ga vodi ena oseba, ostalih oddelkov v občini več to reorganizacijo, ki je bila nazadnje sprejeta, ni. In jaz mislim, da je pravno, da vsako področje pokriva neka oseba, ki je, bom rekel, tisti prvi korak, ko pride občan na občino in poskuša tudi rešiti problem. Ne more biti župan tista prva oseba, kamor se vsi župani zatečejo, pa ne zato, da bi se zapiral, ampak veliko teh manjših težav se prej reši lahko na posameznih oddelkih, kot da za to posreduje župan. Seveda bom pa župan, ki bom imel posluh za ljudi, ki jih bom poslušal, bom med njimi, bom imel odprta vrata za vsakogar, vsakdo bo dobrodošel. Želim pa dati tudi večjo avtonomijo vaškim in pa četrtnim skupnostim, ker mislim, da so bila v tem zadnjem mandatu kar zapostavljena. Veliko se je govorilo, velike so bile želje, potrebe, ampak tam je tudi ostalo. Jaz želim, no, da ti predsedniki vaških skupnosti dobijo večjo avtonomijo, da tudi te vaške skupnosti dobijo neka svoja sredstva in bomo zagotovili v proračunu, ki bodo lahko te manjše probleme in pa težave oziroma predloge neposredno reševali, prenesli ponudbo na občino, mi izdamo naročilnico in oni lahko že marsikaj takega takoj sami rešijo. Ni potrebno, da sklepajo sklepe na teh sestankih in le ti romajo dejansko v fascikl. Zdaj,
Zauzemali se boste za uravnotežen razvoj v občini, tako podeželja, kakor mesta. Se vam zdi, da sedaj ni tako? Ja, jaz mislim, da tu moramo dati velik podarek tudi vaseh. Vasem podeželju, kajti zdaj, ko sem bil med občani, občankami na podeželju, sem videl, no, da določeni zaselki nimajo niti osnovne komunalne oskrbe, kar pa mislim, da je za ta čas nujno potrebno. In tu bomo dali velik podarek, no, da pripeljemo vsaj vodo in pa kanalizacijo do teh hiš. Če kanalizacijsko mreže kot tako ne bo smotrno, bomo šli v gradnjo oziroma sofinanciranje malih čistilnih naprav in s tem nekako razbremenili tudi te zaselke, da bodo tudi, bom rekel, posledično manj onesnaževali s temi greznicami tudi naše okolje. Seveda pa na podeželju treba dati velik poudarek tudi obnovi gradnji lokalnih cest, tudi gozdnih cest. V mestnem jedru pa seveda predvsem poskrbeti za problematiko parkiranja. To je predvsem, če govorim res za strogi center in pa naselje S8, najti rešitve, da bomo prišli do novih parkirnih prostorov, ker ko se sprehodimo, vidimo, da je velika težava, no, kje pustiti to vozilo. Drugače pa mestnemu jedru dati nove vsebine, nove programe, mogoče tudi spodbujati posameznike, zasebnike, ki bodo ponujali in pa ustvarjali v mestnem jedru, da dejansko pridemo do nekih novih vsebin, novih ponudb, šele potem posledično, dolgoročno pa mogoče razmišljati tudi o zmanjšanju parkirnih prostorov, kar si zdaj v tem trenutku, na žalost, ne moramo privoščiti, saj nimamo na obronkih mesta zadostnega števila parkirnih prostorov, da bi lahko šli v zaprtje mestnega jedra. S tem imate v mislih to načrtovano rekonstrukcijo, prenovo mestnega jedra Slovenjgradca. Jaz mislim, no, tu glede na to, da se nakazuje v novi finančni perspektivi neka določena sredstva za prenovo mestnega jedra, da bo potrebno dobro razmisliti, kaj s temi sredstvi narediti. Če vemo, da je bilo dobrih 10 let nazaj, 15 let, mestno jedro v celoti prenovljeno. Prenovljeni so bili tudi kanalizacijski in drugi vodi in da vsako leto dejansko dobivamo nagrado za najlepšo mestno jedro od prvega do tretjega mesta, potem to mestno jedro ni potrebno, bom rekel, neke lepotne, kozmetičnega popravka, ampak je potrebno mogoče razmisliti res v to, da pridobimo nova parkirna prostora, nove parkirne prostore in pa mogoče pogledati še sosedne ulice, Cankarjeva ulica, Šolska ulica, Meškova ulica, Vorančev trg, ki dejansko tudi gravitirajo mestno središče in mogoče tam kaj drugega postoriti, kot pa neposredno v samem mestnem jedru. Starejši, mlajši, živimo v simbiozi, moramo živeti v simbiozi. Starejših je vedno več. Tudi Slovenjgradec ni izjema, mestna občina Slovenjgradec, tako kot celotna Slovenija in ves svet. Kaj želite kot župan storiti za to generacijo, da se bo morda počutila malce bolj povezana kot sedaj? Ja, poglejte, jaz pravim, starejši so tisti, ki so krojili zgodovino Slovenjgradca, so pisali zgodovino Slovenjgradca in jim je treba dati tudi poseben poudarek in pa posebno varnost v naši občini. Na prvem mestu mislim, da jim moramo zagotoviti predvsem to zdravstveno varnost in pa socialno varnost, da se bodo dejansko na tem področju počutili varne. To pa predvsem mislim, da moramo skrbeti za ohranjanje primarnega zdravstva. Tu je treba dati velik poudarek. Seveda pa so dobrodošli tudi ti novi zdravstveni projekti, ki v zadnjih parih letih nekako narašča, ampak ti so projekti za 2, 3, 4 leta in bodo kot taki usahnili. Zato pa jaz mislim, da tisto primarno zdravstvo pa moramo gojiti in pa negovati naprej, da to tu tudi ostane. Seveda, starejšim je treba nameniti tudi pozornost pri oskrbi na domu, pri oskrbi v domu starostnikov. In tu moramo to mrežo pomoči na domu tako v mestu in kot pa na podeželju še okrepiti in pa ponuditi, da se bodo varne v starejših letih počutili tudi doma, da bodo obiskale ustrezne službe doma. Moramo pa narediti vse, da bomo prišli tudi do varovanih stanovanj zraven doma starostnikov, ki jih trenutno še v naši občini nimamo.
Seveda pa bomo mogli tudi poskrbeti za življenje aktivnih starejših oseb. To pa predvsem mislim na medgeneracijski center, kateremu moramo dati vsebino, kjer se bodo počutili dobrodošle, kjer bodo lahko ustvarjali na najrazličnejših področjih. In jaz mislim, če to nekako strnemo, bomo za starejšo populacijo kar dobro poskrbeli. Na podeželju, predvsem tudi, bom rekel, za vse ostale, no, med njimi pa tudi starejše, pa moramo razširiti to mrežo teh defibrilatorjev in pa nekako usposobiti te prve posredovalce pomoči, se pravi tiste, ki bodo usposobljeni, preden pride na podeželje daleč nekam tudi rešilno vozilo. Po drugi strani pa za mlade, jaz tu ugotavljam, da doživljamo tako beg možganov, kot pa tudi beg mladih družin iz naše občine in to moramo zajeziti, zaustaviti in jih tu obdržati. To pa predvsem narediti na dveh področjih, to je predvsem to, da bodo se imeli kje izobraževati, da se bodo imeli kje zaposliti in pa da bodo imeli kje živeti. In tu bomo naredili vse, da pridemo še do dodatnih visokošolskih oziroma fakultetnih izobrazb šol v naši občini. Naredili bomo vse, da odpremo novo podjetniško cono v Pamečah, da jo tudi komunalno opremimo in kot tako ponudimo na trg, kjer bodo lahko leti ustvarjali v teh novih podjetjih, ki bi tam nastala. Seveda pa moramo poskrbeti tudi za individualno gradnjo, kjer trenutno v Slovenj Gradcu ni možno kupiti parcele in pa dejansko v nekem strnjenem naselju graditi in pa tudi iti v gradnjo bloka neprofitnih stanovanj in pa urbanistično omogočiti tudi gradnjo bloka za trg. In s temi ukrepi jaz mislim, da bomo poskrbeli tako za mlade, kot pa tudi za starejše. Okolje je tudi tisto, ki nas vedno bolj samo že opozarja, da z naravo ne delamo dobro, ampak posledice potem čutimo tudi sami. Kaj storiti, da ne bo tako? Ja, okolje, jaz mislim, da tudi skrb za okolje je primarna naloga naše občine, ampak tu lahko rečem, da živimo nekako kar v lepem, zdravem, čistem okolju, če se ozremo krog, imamo veliko gozdov, travnikov, pašnikov, ki nam daje nek zdrav zrak v naši občini. Ampak hitro se lahko zgodi, da temu v prihodnje več ne bo tako. Zato bo potrebno na tem področju, predvsem, ko sem že prej omenil, iti v gradnjo malih čistilnih naprav na podeželju, da ohranimo čisto vodo in pa tudi podtalnico. Takoj bomo pristopili k monitoringu onesnaženosti zraka, k monitoringu onesnaženosti naših rastlin v naši občini, da bomo videli, v kakšnem dejansko zraku pa živimo v naši občini. Vete, da se zdaj pojavlja ta, če lahko tako rečem, bitka med hmeljarji na eni strani in pa bitka med civilno iniciativo na drugi strani zaradi hitrega širjenja novih hmelišč. Tu lahko rečem, da bom odprl vrata obema sferama, kajti zdaj, kar sem se jaz lahko osebno prepričal, sem se prepričal iz časopisa. Zato bi rad poslušal tako hmeljarje, tako civilno iniciativo, za svojimi argumenti, seveda pa v to odločitev nadaljno vključil stroko. Stroko, ki mora odrediti te monitoringe, ki jih bomo odredili in jih oni tudi izmeriti in na podlagi tega potem tudi ustrezno ukrepati. Bojim pa se, da bo občina morala v kratkem odpreti občinski prostorski načrt in van tudi zapisati omejitve teh trajnostnih nasadov v strnjenih naseljih, se pravi, kje leti lahko so in kje ne smejo biti, kajti le tako s temi omejitvami bomo tudi zajezili to, bom rekel, preintenzivno širjenje te kulture. Ker ravno to moti občane, da prihajajo preblizu urbanih naselij. Tako. Jaz mislim, da res prihajajo preblizu urbanim naseljem, sploh, če gremo tu v naselje S8, ki je največje spalno naselje, ki se je že čisto približalo in tega v prihodnje ne bomo smeli več dopustiti in edini vzvod bo, da omejimo te trajnostne nasade v naši občini. Boste tudi ranljivim skupinam namenili več pozornosti? Ja, poglejte, jaz tu pa tudi mislim, da so te ranljive skupine v naši občini močno zapostavljene, nimajo trenutna oblast posluha do njih.
Lahko rečem, da ranljive skupine so tako gibalno ovirane osebe, so tu slepi, so tu gluhi oziroma naglušni in vsem tem je dejansko treba nekako prisluhniti. Odprli bomo akcijski načrt, ki odpravlja arhitekturne ovire. Takoj moramo pristopiti, bil je sprejet pred 4 leti in v zadnjem mandatu dejansko zaprt. Takoj moramo pristopiti k odpravi arhitekturnih ovir, predvsem v javnih inštitucijah in pa v mestnem jedru, z gradnjo določenih dvigal, tako v javnih inštitucijah, recimo je že mestna občina, invalid, gibalno ovirana oseba, dejansko ne more v prvo nadstropje na upravni enoti podobno in tu bo naša naloga kar, da postorimo kar nekaj, no, da jim omogočimo enakopravno bivanje v naši občini. Seveda tudi za slepe in slabovidne bo potrebno na tleh, se pravi na pločnikih, narediti te oznake, da bo videli, kje potekajo ti pločniki, kje je varna pot za njih, kot pa tudi namestiti naprave za gluhe oziroma naglušne, da se bodo lahko varno sprehajali po našem mestnem jedru. Kaj pa bo tistega, če boste izvoljeni, česar se boste lotili najprej? Jaz pravim, da najprej bo potrebno takoj usest za mizo, povabiti vse deležnike k snovanju novega razvojnega proračuna. Vete, da volitve bodo konec novembra in tu bo december, ko bo prva zaprisega župana in tu bi že moral proračun biti potrjen. In ne bo veliko časa za pripravo proračuna, ampak treba je dejansko v prvi fazi poklicati vse deležnike, se z njimi sestati, poklicati tudi predsednike vaških skupnosti, kakšne so njihove želje in narediti, kot pravimo, razvojno naravnan proračun. Kaj se vam zdi, katere lastnosti mora imeti dober župan? Dober župan mora biti predvsem dober organizator. Mora biti župan, ki ima neke izkušnje iz preteklih let, ki ima neko znanje in pa predvsem župan, ki zna prisluhniti potrebam ljudem, potrebam stroke in se tudi posvetovati pred sprejetjem svojih odločitev. In če vse to implementiramo v delo občinske uprave, jaz mislim, da bo delo občinske uprave takšno, kakršno si naše občanke in pa občani tudi zaslužijo in si jo želimo. Zakaj ste vi dobra izbira? Ravno zaradi teh lastnosti. Hvala lepa za tale pogovor in veliko sreče seveda 18. novembra. Lepa hvala vam. Hvala pa tudi vam, drage gledalke, spoštovani gledalci, da ste najo s kandidatom za župana mestne občine Slovenj Gradec Tilnom Kruglerjem poslušali, morda izvedeli kaj, kar vam bo pomagalo 18. novembra na volitvah. Nasvidenje. Hvala.